Zdaj pa čas za novico tedna, verjetno tudi meseca, četrtletja in tako naprej. Patria je zastarela. In kaj točno to pomeni? To pomeni, da Janez Janša, Anton Krkovič in Ivan Črnkovič zaradi nakupa Patri ne bodo več stopili pred sodnika. Fajn, prav fajn. Hvala lepa, spoštovano sodišče. Hvala lepa za to potezo. A se vi slučajno, približno, vsaj malenko zavedate, koliko šal na to temo je s tem prav tako zastaralo? A se vi približno zavedate, kaj vse je tle zastaralo? Kaj smo mi vse imeli, pa ni už vredno nič, ste zavedali, kaj ste vi nam naredili? Ne, pogledajte, kaj smo imeli vse pripravljeno na temo Patrije, pa vse zastaralo, vse šlo k vragu, vse šlo po gobe, neuporabno. Gledajte, recimo, ta levic, ne, to sem bil pripravljen, sem rekel, to bom pa enkrat plasiral, takole, enkrat, ker bo nekdo nekaj pil, pa bo kar pljunil ven. Ja, bo. Janša, Krkovič in Črnkovič se utapljajo. Lahko rešiš samo enega izmed njih. Kaj narediš? Greš na kosilo ali v kino. Zastarel! Kaj ni s tem? Kaj ni s tem? Počivaj v miru, prijatelju! Naprej. Reče sodnik, gospod Janša, primer Patria je zastaral. Janša odvrne. A to pomeni, da obdržim denar, ali kako? Adio, kolega, zastaral. Kaj bo to? Glej, ta je še v botici. Glej, či zastaral? Kakšna je razlika med Janšo in Bogom? Bog ve, da ni Janša. Nepresenljivo. Zastarelo. Ne vem kaj. Glej, to je pa še z brižinskih spomenikov. To je pa tako staro. Pazi, iz nebotičnika so poskakali Janša, Krkovič in Črnkovič. Kdo bo prvi na tleh? Je popolnoma vseeno. Kaj ne zdaj s tem? Zastaro. Pa tako lep punchline. Joj, tako, to je še z egipčanskih časov na papirusu. Če imaš Janšo, Krkoviča in Črnkoviča do vratu v zemlji, kaj imaš? Očitno premalo zemlje. Zlato! Gold! Zastarel. Zastarel. Tlej imam še enega, gledalk in gledalci, tale se vleče pa že od samega začetka afere Patria. Glejte, iz starega veka, tepe še na kamnu. A vidite, vse je razvidno, kdo je kdo. Na dan njegove izpustitve iz zapora, Urška reče Janezu. Kje pa ti bil do zdaj, a te niso že 8 ur nazaj ven spustili? Nič več! Adio, skala! Adio, skala! Konec. Nijem kaj več s tem. Ljudje dragi, to je efektivno konec enega obdobja zgodovine, ki nas je kratkočasil, vedno znova nasmejal, nam dajal zadoščenja in veselja in naš narod to rabi. Mi taki smo, mi rabimo nekoga, ki bo odgovarjal za svoje dejanja. Lahko je tudi sem grešni kozo, sem da ga imamo, ampak tega je zdaj očitno konec. Janša, Črnkovič, Krkovič oproščeni, Bavčarju razveljavil sodbo, Kordež se je že napol svetnika spremenil, ajde, Boško Šrot je še edini v arestu, ki nam vliva upanje. Boško, ne se dat! Ne se dat! Ker, ko te bodo v kratkem oprostili, kar se bo nedvomno zgodilo, se preklen na radiator v celici, pa ključ pogoltn. Lepo te prosim, ker ta narod te rabi. Pazi, marsikdo se že zaveda, da ga čakajo lepši časi. Imamo lepo deželo, normalizirajmo razmere in lepo živimo tle na tem prostoru, ki nam je od Boga dan. Imamo lepo deželo, dajmo jo normalizirati, živimo naprej. Pa enkrat po noč pejmo skopati znar, ga preloši na Kajmanske otoke. Pa dajmo živeti naprej v tej državi. Ok, dragi moji, to je res koncene ere smeha, zabave in zadoščenja, ker k nam zdaj prihajajo begunci. To so pa resne teme, tle pa ni heca. Od Patrije pa bi se sedaj radi dokončno poslovili z emocionalno noto. Goodbye, Patria! Prišel je čas slovesa, bratje, oditi moramo. Tako je. Razidimo se v upanju, da še se srečamo. Nekoč se bomo srečali, se videli še kdaj. Na svidenje, oj, bratje, sestre, na svidenje se. Ne, to ne skupaj moramo biti, kolikor smo 10 let na sodišču. Janez,
lepo deželo imamo. No. Demo odpraviti problematike. No, jaz smo še sojenje, ker Urška ne zna položnic plačevati. Ma, to se je bilo v redu, si dirigeral, bilo v redu. Lepo deželo imamo. Lepo. Hvala za ogled. Ne pozabi pa tudi na oddajo Ta teden z Juretom Godlerjem ob četrtkih ob 22. uri na Planet TV. Hej, tujec! Polajkaj nas na Facebooku, posledi nas na Twitterju in naroči se na naš YouTube kanal.